Naomi Howard, zgodba o vrani. Sredi jutra, neke mračne zime, daleč, daleč stran, je gosto naletaval sneg in obljubljal hladen dan. Širno deželo je prekril z debelo odejo, živali iskale so hrano, zavetje rešitve idejo. Bile so utrujene, lačne, prezeble na smrt, kar modri sesovi utrne pogumen in drzen načrt. Brez sonca toplote ne bomo našli nič za pozob. Na nevarno potovanje bo treba, na tvegano pot. Do samega sonca moramo po nekaj njegove vročine. Katera bi zmogla to pot, katere ni strah sonca bližine? Vse živali bi rade pomagale, toda zmogla bi ena sama. Mavričasto pisana vrana. Živali pri priči so vedele, na pot naj krene vrana, po bleščečem perju in zvonkem glasu znana. Čarobna, čudovita, prelestno barvita, res je edina, ki skozi veter, sneg in led bo lahko zmagovita. Vzletela pogumna je vrana, v sam vihar se podala, slepečemu snegu in silnemu vetru je kljubovala. Naravnost k soncu vse bliže je strumno letela, a kaj ko težavna se pot v resnici šele je začela. Premaga snežni vihar in že, glej, na vso srečo vstopi v sonca kraljestvo, obsijano z lučjo slepečo. Spoštovano sonce, prosim, grejte nas spet, toploto pošljite na zemljo, odženite mraz in led. Staro, izčrpano sonce se iz sna je zdramilo, le stežka odprlo oči in se gromko ujezilo. Kaj pomeni ta jok in stok, kaj ta direndaj? Vse poletje sem sijalo, malo naj počivam zdaj. Samo palico ognjena vam pošljem lahko, da vas ogreje, osuši in že vam bo manj hudo. Vrana se je zahvalila in palico žarečo zgrabila, da jo na zemljo ponese, na pot se hitro vrnila. Skozi nevihto jo je nosilo, skozi vihar je vrtelo, nebo se je trgalo, bliskalo in gromko grmelo. Dragoceni žarek je s krempeljci čvrsto držala, da pisana peresa so vsa sajasta postala. Vsa sajami prekrita in krakajoča, opečena, ožgana in osmojena, od kljuna do repa bila je vrana vsa spremenjena. Neustrašna vrana naporno je pot sama prebila, spoštljivo sprejele so jo živali, ko se je mednje vrnila. Občudovale so palico ognjena, se žaru čudile, toplote in svetlobe se veselile. Vrana pa zazrla se v osmojena je krila in svetle solze po črnem kljunu spustila. Tedaj je iz sna vse vidno sonce vzšlo na nebo, se ozrlo na zemljo in videlo vrano jokati bridko. Prijateljica draga, kaj je narobe? Kaj se godi? Tako prijazna si, tako močna in pogumna za tri. Živali so me imele rade, občudovale so mojo lepoto. Kaj pa zdaj? Zdaj jim bom le šel posmeh in sramoto. Nekoč sem pela sladko, pisanih kril sem po nebu krožila, zdaj krakam grdo, osmojena in črna bi najraje se skrila. Sonce se je nasmehnilo in reklo: ljuba vrana, nisi mislila nase, le drugim si bila predana.
Nič ne pomeni tvoj videz, šteje tvoje dejanje. Mar ne veš, da občudujejo tvoje srce brezdanje? Da si lepa kot nihče, slišim vse povsod šepetanje. Vrana se žalostno je zazrla v črna, osmojena krila in ostrmela. Peresa so se vijolično modro svetila. Vedela je, njena nova prelepa podoba je sonca darilo, čast in nagrada za njeno pogumno nesebično opravilo. Bodi lep ali ne, vitek ali okrogel, kar resnično velja, je samo lepota tvojega srca.